Pojdimo ven, stopimo v pomlad. Sejmi Flora, Poroka in Altermed prinašajo 3 dni razstav na svetu, nagrad in popustov. Celjski sejem od 15. do 17. marca. Pojdimo ven, stopimo v pomlad. Sejmi Flora, Poroka in Altermed prinašajo 3 dni razstav na svetu, nagrad in popustov. Celjski sejem od 15. do 17. marca.